Dann ist was her. Na, diese Grallen, die wissen so sehr. Man schickt die Polkern, nein, sag sie nicht. Nein, sag To je bila skupina iz etnografskega društva Cigani Dornava in zdaj le še eni naši prijatelji iz sosednje Hrvaške. Jih že lahko pozdravimo in tudi obiskovalke in obiskovalci lahko zaploskate. Tukaj so udruga Maškara Črna sraka iz Sračenca na Hrvaškem. To pa je srakarski zvončar.